Jurijo. Ridi. Jak Jurijo golaš, kuha. Gre. Oj, živi, jo, za ti. Seveda, to je za nas. To je za nas. Ne klepeta. Vem, da ga sem rekel, da sta ka Kamilan. Darete kura žalostna. Baba jezna, kura žalostna, to izkoli. Baba jezna, pa kura žalostna našteje. Živjo je na vaj!
A niso časet ko rekel, živel je na maj. Ne, obrnt nima kleke. Obrnt ne more. Ja ne, pa more pa voz odpenat pa nazaj, ne more pa kroga narediti. Zmetar obrača. Ja ne, veš ko smo dolgi? Pa iz dolg vosa, veš. Ja, zdaj pa se petajo, lahko malo predam, probaj, kako bo. A ste? No, ajte, a ti kjeromo zaigral? Čak, mama, jaz sem bosanski, to banka je škoda. Danica, če ne v časa zmanjka. V desetah moramo biti v tok. Zdaj pa ura je že krepko čez sedem. To je siguran. Danica, že da jedla? Sam ga pojedla, fajn, super. Bo. Jaz sem reški zelo pa jaz. Jaz sem pa na Hrvaškem, še prej dva dni pa v Švic dva dni. A res? Jaz sem prišel četr čez tri domov, pa nisem mogel spati, da sem pa tleda. Živeli.
Zavije. Čekaj, to je Janez, kva smo že ti? Ivica. Ivi. Ivica. Ivanka, Jovanka. Da. Stanko, kar tam ostan. Hvala lepa, Petar. Hvala lepa, Silva. Živce. Tam ruka. Ja se gremo še k zubam, baba gor. Ja, to ti. Ajde. Ne jebe prezač! Dori! Dori, tud reagiral ni! Ne? Ja.
Nisam se partizan.
Kar se daje za...